Zdaj, jaz odgovorov ne znam dajati, vprašanja pa lahko postavljate. Mogoče ima še kdo drug to znanje. Mogoče, če potem za vse tiste, ki želite, vsi tisti, ki želite nekaj več vedeti o te pravovedi in tudi potem o tem, kar je tudi potem, kar tudi recimo pravi potem Marok, ste potem vabljeni, da se lahko enkrat ali dvakrat tedensko se lahko pridružite tudi recimo naši skupini pravovedi, ko imate potem, imamo potem sicer moč UCC, to je potem namreč potem podpis, ki dejansko vas varuje, je ne pa potem država, ne? Ampak to je potem jutri, je potem ob 7. Ko ti potem jutri, ter še potem tudi, da potem pošle mail, veš, jasno, pa boš potem dala ti naprej to, ne? A to je od ljudske pisarne, mail? Ja. Ja, saj sem ga dobila, ja, lahko prepošljem. No, dobro. Ker to so tu recimo zelo pomembne zadeve, sploh če tu recimo govorimo o živem človeku, ne. Kot potem recimo živ človek, potem moramo vedeti, da smo tudi recimo pripravljeni za to tudi recimo nekaj potem napraviti. Ne samo potem, da se potem samo tu recimo potem nekaj piše, pa nekaj tu recimo provocira, ampak kot živ človek se potem obračamo dejansko proti naravi. K naravi. Nas toliko ne zanima, kaj se v politiki dogaja, ampak nas zanima, kaj dejansko bo, kot recimo dejansko jaz lahko potem napravim kot živ človek potem tu recimo potem nekomu, da lahko je to recimo ali medsebojna pomoč, je lahko potem bilo kaj, ne. Ker tukaj imamo zdaj tudi recimo Telegram, je tudi Prasvet in Sindikat, eno ima potem tukaj Primož, eno pa ima čez potem Bojan, ne. In potem mislim, ona dva bi lahko največ potem o tem tudi recimo povedala. Ja. Kaj pomeni biti živ človek, kako se pripravimo kot potem živi ljudje in tako naprej, ne. Sej Primoža smo že imeli, pa bomo ponavljali te kroge. Malo Kaj pa Bojana? Ne, Bojana ne še. Bojan Brutolen. Ja, vem, saj ga poznam. No, ker potem Primož in Bojan sta potem tukaj notri, ter potem ena izmed teh recimo vodilnih, ne. Seveda. No, zdaj še je tukaj tudi recimo potem Gordana, ne, pa potem Savo. Ravno potem včeraj smo potem imeli tudi recimo potem eno tako delavnico, super tudi na podobno temo, kot je potem danes, ne. Jaz bi imel bolj predlog kot vprašanje. Namreč te stvari, ko delamo, to je vse super in čudovito, ampak ko ustvarjamo pravzaprav nek temelj, to pomeni skupnost, tako ali drugačna, da ta skupnost resnično funkcionira. In da imamo pravzaprav mreže te skupnosti po celotni Sloveniji, in da imamo za vsako dejavnost tudi človeka v skupnosti, ki bo na tem področju pokrival tisto tematiko. Ja, Srečko, zato so pa vaški večeri v živo. Sej ravno to govorim, In tam se to tvori. Ja. Tule smo imeli glih včeraj v tej isti sobi, smo se v živo pogovarjali o tem, kdo bo prideloval krompir, pa kdo pšenico, pa kako bomo šli na občino vprašati, koliko je zemljišč prostih, ki se jih da najeti, pa katerega kmeta bi aktivirali, pa če bomo skupaj rastlinjak kupovali, pa take stvari. Ja, dejansko vse, kar pravzaprav skupnost mora imeti, da je samooskrbna, da lahko funkcionira, živi, napreduje, to je treba ustvariti te pogoje, ne. In na ta način se pravzaprav moramo tudi povezovati. In znotraj te skupnosti pride do tega pretoka informacij in tudi do reševanja vseh problemov. A ti imaš kaj v tvoji občini?
Se smem malo vmešati? Ja, izvoli. Jaz bom samo tako rekel, odlično ste rekel, ampak vas bom nekaj dopolnil. Ne? V osnovi moramo mi biti taki, da tem ljudem to na pozitiven način razložimo. Mnogo ljudi je zavedenih in teh stvari, ki jih mi razmišljamo, ne zastopi. Se pravi, jaz bom tako rekel, to je nekak boj na dolgi rok, ampak se ga da zelo hitro uresničiti, če v bistvu povežemo ljudi, ki delujejo na določenem okolju in v bistvu jih povežemo s sosednjim krajem, da se non-stop povezujejo. Edini na ta način lahko uspemo. Če pa bomo gledali tako, ko nam na vasi rečejo, da ne, s tem pa ne bom sodeloval, kaj tak pa tak. Imamo že problem. Se pravi, mi moramo biti oni, ki skomuniciramo z njimi. Mi moramo biti upolnomočeni, da gremo do človeka, pa se z njemu pogovorimo, tako kot je rekel Gregor. Pač razmišljam v tem smislu. Jaz sem že marsikaj probal, pa ni delovalo. Mislim pa, da zaradi tega, ker smo mi sami premalo na dejanjih. Samo to sem hotel reči. Ja, odlično, hvala. Jaz se celoti strinjam s tem, ne? Ker brez sodelovanja pravzaprav se ne more nič zgoditi v pozitivnem smislu. Ja, Srečko, a ti si v svojem kraju se že s kom povezal? Jaz jih imam ogromno, ko skupaj delamo in sodelujemo, ampak je zdaj pomembno, da po celi Sloveniji pravzaprav razvijamo ta koncept, da bomo lahko na tak način, tukaj tudi prej Gregor govoril, ustvarjati temelje in začeli funkcionirati in delovati. In da bo ta, živi človek, ne samo živi človek, ampak tudi živa skupnost. Ker za skupnostjo in organizacijo se lahko mi osamosvojimo, osvobodimo in pravzaprav na novo zaživimo brez tega, diktatorskega ali pa terorističnega sistema, karkoli že mu rečemo, ne, ki nas ubija. Jaz pravim, da mora biti vsak pač zgled zase ali pa pač v svoji lokalni skupnosti, zaradi tega tudi delamo to. Točno to. To so izredno pomembne stvari, ker na ta način mi, gratis promoviramo to novo varianto sobivanja in sožitja, ne. Brez sodelovanja tudi sožitje ne more biti. In kdor v ad hoc govori, da noče, da ne bo, tak pravzaprav sam sebe izloča. In jaz nimam nič proti temu, če človek ne želi, ne. To je njegova odločitev. To ni skupnost nova in kvalitetna, se ne mora ustvarjati na silu, ali na preprečevanje in zabeljevanje in podobno zadev. Ampak na odkriti besedi, na resnici, na odprtem dialogu, na enakopravnih osnovah in tako naprej. Skratka, vsemi temi pozitivnimi vrednotami, ki so pomembne za to, da neka skupnost lahko funkcionira. Tako kot doma v družini moramo funkcionirati in moramo se tudi obnašati, da smo zadovoljni, veseli in uspešni, tako moramo tudi širši skupnosti delovati. To v kraji ali pa v občini. Hvala. Prej je on Matjaša, kako mu je bilo imel, rekel, da ima tisti problem, kar se vozniške tiče. Pa še je tukaj v bližini, pa se je že izklopil. Šel je sam stran od kamere. Ja. No, mogoče, če je slučajno želi to vedeti, da se na ta oddelek za notranje zadeve na upravni enoti dati prošnja, da se pisno podaljša ta osebna veljavnost osebne do izdaje nove. To pomeni, da ni treba pri poteku obstoječe osebne izkaznice vlagati in zahtevek za novo, ne. Lahko se tudi za časa podaljša. Tako kot recimo primer, če naročiš neko novo zadevo, da oni izstavi potrdilo, da je zadeva v postopku. In tako dolgo, da tisto potrdilo, ki ga dobiš na upravni enoti, tudi velja. Kot osebna izkaznica. Kar pomeni, da mu ni treba, zdajle, če mu poteče pred izdajo teh novih, zahtevati novo ali povlagati novo, ampak sam zaprositi za to potrdilo, pa bo lahko počakal tako dolgo, dokler ne bo prišlo do tega roka, da bi bilo možno pol tiste nove osebne izkaznice dobivati. Sicer pa, tako kot ste sami prevideli, bomo te stvari pravzaprav tudi mogli rešiti, da se bomo osamosvojili od tega sistema, ne. Ampak dokler nimaš ekvivalentno metodo ali koncept ali pa
nek predmet, ki nadomešča podobno stvar, kot je zdaj osebna izkaznica v tem sistemu, tako dolgo pač ne moreš funkcionirati in delovati in se povezovati. Kasneje bomo tudi sami imeli nek svoj register, tako imajo to domorodci ali pa prasindikati, kjerkoli, in v tem smislu ta svoj register tudi mi sami dovolili, ne neka država ali pa neka pravna oseba, ki so izven koncepta živega človeka in žive skupnosti ali pa svobodne skupnosti. Jaz bolj operiram za svobodno skupnostjo, za svobodnim človekom in svobodno skupnost. Vendar človek je lahko svoboden takrat, ker se ne obremenjuje vse mogočimi zadevami, ne. To je pa težava, problem, ker smo nasičeni z negativnimi vrednotami, ki nas stalno pol obremenjuje in smo žrtve vsega tega. Če te kakšna stvar moti, si takoj zrak, ne. Ja, Srečko, nekaj mi je prišlo na misel, da bom majčkeno delila svoj ekran, da pokažem na spletni strani starovedske skupnosti osnovni dokument, s katerim se začne dokazovanje istovetnosti domorodnega človeka. Ja, tole je. Se pravi, to je na spletni strani starovedska skupnost.net, listine, jaz sem si jih tle odprla, ker jih bom zdaj tudi zase. Mnogi so to že naredili, jaz bom to zdaj naredila v kratkem, Tjaša je že naredila. Tlele jih imam odprte, tlele so pa nanizane, izkaznica, ja. No, tako, toliko za tik pred koncem. Super, hvala. Kaj imaš to jasno, to boš potem tudi nam poslala, kaj? Lahko, ja, mislim, spletna stran starovedska skupnost vtipkaš. Ja, bom poslala. Jaz bi imel tukaj zdaj še samo nekaj za Srečko, da bi ga potem vprašal, kako pa je mogoče, da prideš na upravno enoto, če nimaš PCT, pa nisi cepljen. Jaz sem že prej omenil, zdaj mogoče nisva slišala. Na upravno enoto oni sicer zahtevajo vse te stvari, ampak ti greš za določenim namenom na upravno enoto, ne greš brez veze. Ali imaš sam neko željo, interes ali potrebo za določeno storitev, ali pa te kdo kliče, da imaš kaj upraviti. Tu sta pač dve variante. Prva varianta, če imaš sam željo, komuniciraš preko elektronske pošte, preko telefona, če moraš se pa osebno oglasiti, moram reči, tudi osebno se lahko oglasiš. Če ti uspe noter priti, pa če te pusti, ok. Če pa je nekdo, ki je pač tam kot varnostnik in to ne dovoli in je za silo te zadržuje, ne, in se z njim ne moreš dogovoriti, ker on ima to nalogo, da je dejansko ne sme izpustiti. In pol tudi obvesti ali dodatnega varnostnika ali kliče ga na vrh in javje. Najboljše je takrat v tem primeru, če ne pride do tega sporazuma, da lahko greš, da se preko telefona pokliče ustrezno osebo, s katero želiš govoriti, ali pa pristojnega na določenem oddelku, na katerem imaš svoje opravilo. Pa se z njima pogovoriš. To je še vedno nekje pač na pol uklanjanje. Pač ja, sej je pot do tega, ko prideš do svoje suverenosti. Sam dobro je, da se zavedaš tega, da imaš ti vso pravico iti noter in da mu poveš, da, ne vem, jaz sem danes nekomu rekla, da me sploh nima pravice vprašati tega. Sam, ja, pač eno je, če to počneš stalno, ker sem res, lahko rečem, mišice dobila na tem področju, a ne. Drugo je pa pač, če se šele učiš, potem je pa tukaj 1000 različic. Rada bi izpostavila to, da mi imamo vso pravico biti svobodni in če je kdo v prekršku, je varnostnik, direktor njegove firme, je v prekršku direktor podjetja, za katerega varnostnik dela, skratka vsi ostali razen vas tukaj. To je vse res, ampak ena največja napaka je, ko je večina nasede, da skuša biti nasiljen. Z nasiljem se ne sme nastopiti. Ne govorim, jaz v bistvu tle majčkam bolj žolčno to govorim, ker bi rad pač prebila, ne popuščata, ne. Ja, to pa res, ja. Je treba biti nasmejan in sproščen, neč kaj besen, jezen, obsojati, zmerjati ali pa žaliti in podobne stvari. Ker to na tak način v bistvu se samo stopnjuje, na koncu si pa ti zaradi tega kriv, ne pa zaradi tega, ker te varnostnik ni spustil. Ampak si ga žalijo, ne. Vedno dobro voljo, spoštovanje, vse, moraš v bistvu se smejati, ker to je res, bom rekel, po eni strani izgleda zelo težka stvar, ko človeka prizadene, po drugi strani je pa to že cirkus in šov, ne.